Večer prvega dne zasedbe so se na samo gibanje stresili razni očitki v smislu, razni očitki, ki so želeli samo zasedbo pokazati kot nekaj odvečnega oziroma popolnoma nepotrebnega. Ti očitki, ki so šli v smislu, spet ti alternativci z Metelkove kar nekaj protestirajo. Ali pa pred borzo jih je zeblo, zato so se šli pogled na faks. In še najpogostejši je bil, malo bi se medij pogovorili, ne pa da po nepotrebnem delajo scene. Znači, če sem za sam začetek, bi kot nekak proti argument tem očitkom pokazala razvoj gibanj oziroma kolektivov, ki so vodile nekak do nastanka misli univerze in posledično zasedbe. Ter vse se je začelo 13. aprila 2007. Ko je tedaj ministrstvo za visoko šolstvo, znanost in tehnologijo v javnosti izdalo predlog zakona o visokem šolstvu in raziskovalni dejavnosti. Zakona je nemudoma sprožil bujne odzive, saj je prinašal še močnejšo privatizacijo visokošolskih institucij, komercializacijo znanja, šolnine ter omejitev akademske svobode. Kot na odgovor na predlagani zakon se je že naslednji mesec v obliki gibanja aktivirala skupina študentk in študentov, ki so pod skupnim imenom Avtonomna tribuna začeli izvajati neposredne akcije, napeljene proti samemu predlogu zakona in stanju visokega šolstva na sploh. In v tem duhu svobodnega in kritičnega razmišljanja je Avtonomna tribuna 21. maja 2007 za nekaj ur zasedla avlo filozofske fakultete. In tam so pač bila večurna debata oziroma skupščina, na kateri so udeleženci na sami skupščini po večurni razpravi z demokratičnim glasovanjem predlog zakona popolnoma zavrnili. V želji po autonomiji univerzi, brezplačnem in vse splošnem dostopnem študiju ter osvoboditi znanje s protokolom profitne logike in kapitala, so predstavniki autonomne tribune svoj boj nadaljevali. Prijavili so razne proteste, shode, direktne akcije, začeli so tudi tiskati svoj časopis, šova, študentska varnostna obveščevalska autonomija in potem na presrečanje vseh je bil rezultat gibanja pozitiven. 10. junija istega leta je takratni minister za visoko šolstvo, znanost in tehnologijo, dr. Jure Zupan, osnutek zakona o visokem šolstvu umaknil. No, ampak nažalost je ta pozitivni element, da so umaknili sam zakon, dokrival tudi k temu, da se je tudi gibanje razpustilo, ker pač zdaj niso več imeli neke tiste motivacije, ki je celotni kolektiv držalo skupaj. Čist mimo grede, preden so pa razpadali, pač Avtonomna tribuna, so naredili pa ključno stvar in to je bila ta, da so se povezali z delavci. 7. novembra isto leto so bile v Ljubljani ogromne protestacije oziroma neke delovske demonstracije, na katerih se je zdalo okoli 70 tisoč ljudi. Organizirala jih je Zveza svobodnih sindikatov Slovenije in pač skupaj šlo se za to, da so se sindikati, delavci, skupaj študenti povezali v avtonomen blok. Ker sicer so se pred tem že podpirali na simbolni ravni, zdaj so se pa preprosto združili in šli skupaj na ulice. To čisto mimo grede. Ampak tudi avtonomni blok je potem trajal tisti teden, ko so trajale demonstracije. Potem na jeseni leta 2009 je nastala novejša oblika, ta kolektiv, ki bi prej združen v Avtonomni tribuni, se je sedaj povezal v študentsko inicijativo. Študentska inicijativa se je povezala oziroma formirala okoli istih problematik kot Avtonomna tribuna, le da je dodala spet še nekaj in to je bilo, da je vzpostavila nove povezave znotraj samih visokošolskih institucij. Ker pač pomenilo, da poprej pretežno študentsko boje je odpeljala še akademsko in raziskovalno osebje. In spet, študentska inicijativa je tekom leta 2009 organizirala plenume, na teh plenumih so pač spet, ti plenumi so bili kot nekakšne skupščine, na katerih so lahko vsi enakovredno izražali svoje mnenja in podajali različne predloge, bistvene funkcije, moderator, vodja, zapisnika pa so rotirale. To je pa pač pomembno, ker na isti princip, ki so delovali takrat plenumi, bodo kasneje delovale skupščine na stanju zasebki. No in tukaj pa še ena pomembna stvar, ki jo naredila študentska inicijativa. Organizirala je dva glavna plenuma, eden je potekal tukaj na filozofski fakulteti, drugi pa na FDV-ju. In na drugem plenumu, s tem na FDV-ju,
so pripadniki študentske inicijative okupirali eno izmed predavalnic, bolj natančno predavalnico 14, jo razglasili za avtonomno predavalnico in v njej odprli prostor za diskusijo. To je bila torej že druga, sicer nekaj urna, ampak vse, še druga okupacija predavalnice v 2 letih. No, ampak spet gibanje se je že isto leto zaustavilo, tako to je bilo bolj natančno takrat, ko je dekan PDV-ja na posebno mirne anti-NATO proteste nad študente poslal oborožene varnostnike in policijo. In takrat se je tudi pokazala ta povezanost z tem akademskim osebjem in samim študenti, ker so dejansko profesori in profesorce spisale peticijo in jo naslovile na pač organe šole, kjer so se zavzeli za svoje študente. No, še pred razpadom študentske inicijative pa se je izoblikovala na enem izmed njihovih plenumov delovna skupina proti delu, oziroma sta avtonomna inicijativa samoorganiziranih študentk, brezposelnih, prekarcev in migrantov, ki je tesno sodelovala s posamezniki, aktivnimi v tovarni Rog. In zdaj pač ne bom zdaj vsake te inicijative podrobno popisvala, mogoče če sem na hitro omena, delovna skupina proti delu se je nato združila v fronto prekarcev, v kateri so se borili proti zakonu o malem delu, za univerzalni temeljni dohodek, univerzalne štipendije za vse. In ta fronta prekarcev se je potem povezala s Politusom in je nastala odprta fronta. No, ampak pač to, kaj počem, pač odprta fronta se je potekrat borila proti šovu. Tudi so imeli skoraj zmago na študentskih volitvah na PDV-ju. No, ampak moja poanta je, da so tekom let različna aktivistična gibanja nastajala, so se združevala, dvakrat so okupirali posamezno predavalnico, tako na Filopašcu kot na FDV-ju, napisali so ogromno peticij, organizirali so proteste, vendar njihov vpliv na tekočo politiko je bil zanemarljivo majhen in tudi medijske pozornosti niso dobili. No, potem pa pride junij 2010, ko je vladni svet za znanost in tehnologijo sprejel izhodišča 10-letnega nacionalnega raziskovalnega in inovacijskega programa. Poleg tega je pa sprejel še, oziroma potrdil je izhodišča nacionalnega programa visokega šolstva. To sta pa pač dva dokumenta, zelo slaba za takratno visokošolsko politiko, ki so jo skupaj zapakirali v drzno Slovenijo, to je bila takrat skovanka Golobičeva, drzna pridrveni združba znanja, dr zna. No, poleg drzne Slovenije je prišel pa v javno obravnavo še, je prišla v javno obravnavo pa tudi inovativna schema za sofinanciranje doktorskega študija, za spodbujanje sodelovanja z gospodarstvom in reševanje aktualnih družbenih izzivov. No in drzna Slovenija in ta inovativna schema sta pripomogli do tega, da so se posamezniki, ki so bili prej aktivni v avtonomni tribuni, študentski inicijativi, delovni skupini proti delu, se opet povezali v Meni in Kisto, širša inicijativa, ki mimo grede še vedno obstaja, čeprav se ne uporablja dosti. In 24. marca 2011 so pa nastopali javno s skupnim imenom Mi smo univerza. Cilj MSU, zdaj bom pač Mi smo univerza govorila MSU, cilj MSU je bil, citiram iz spletne strani, ki ni več obstoječa. Cilj MSU je bil doseči sistem izobraževanja in teoretske produkcije, ki se bo sposoben zamišljati zgodovinske alternative družbeno-političnemu sistemu, ki trenutno temelji na socialni neenakosti, konkurenčnosti, tehnokratskem elitizmu in podjetniškem idiotizmu. V času javne polemike o sprejetju teh novih zakonov je gibanje MSU organiziralo 3 javne tribune na FDV-ju, Filopaksu in ADO-ju, spisali so peticijo proti šolninam, organizirali so protestni izhod in simpozij je bil takrat organiziran z pač dobrim imenom Predrzna Slovenija. Ampak posledici sta bila 2. Prva je bila ta, da upravni odbor filozofske fakultete je sprejel povišanje šolnin, in druga, Državni zbor Republike Slovenije je maja 2011 Drzna Slovenija sprejel. No in potem to je spet nekako kazalo že tako, kot da bo vse skupaj popadlo, oziroma da se bo skupina razpustila, je pa prišla jesen 2011,
oziroma bolj natančno 15. oktober. Vse, pač kot vedno vse, 15. to globalno gibanje raznih kolektivov in iniciativ, ki so protestirali v tisočih mestih po celem svetu proti finančnem kapitalu in vrševalnih ukrepih. No in ta val je zdaj takrat tudi v Ljubljano, kjer je skupina protestnikov zasedla pač to ploščad pred borzo. V času okupacije, pač pred borzo, so v okviru gibanja potekale vsakodnevne skupščine, delavnice, direktne akcije in tič-ini na različnih institucijah. In že v prvih, teh dneh okupacije se je zoblikovalo več delovnih skupin in ena izmed teh skupin je bila tudi delovna skupina za visoko šolstvo. In to je bil tudi plac in kraj in čas, kjer se je ideja za sebi prvič pojavila. Po nekaj manjših sestankih v šotorih pred vojzo so aktivisti gibanja MSU 22. novembra 2011, torej večer pred zasedbo, v prostorih Tilofaksa, tukaj v Avli, organizirali tič-in. Pač tič-in za tiste, ki ne veste, to pač bolj malo pomeni, da ena skupina pride na neko institucijo in je poduči o njenih problematikah. No in temu tič-inu tukaj v Avli je sledila še skupščina, na kateri je bil poleg študentov in nekaj profesorjev tudi dekan filozofske fakultete. No in tukaj zdaj, če gledamo zapisnike senata oziroma izjave takratnega vodstva, je en teden pred zasedbo je bilo stališče vodstva to, da se aktivistom gibanja Mi smo univerza naj ne bi pripričevalo vstopa v samo fakulteto, vendar pa naj bi bilo potrebno v primeru incidentu ukrepati. No, en teden kasneje, na 22.11., ko so slopet imeli sejo senata, pa so sklenili, da sta tič-in in blokada filozofske fakultete motnja študija in da naj bi se vse študente, ki bi se odeležili, kaznovalo z izključitvijo. Tega si se noben izrecno rekel, bila pa tukaj nekoga mama na tem senatu in je pač povedala. Tega tudi potem kasneje niso mogli narediti, zaradi tega, ker je bilo preveliko število ljudi. No, kakorkoli, na ta večer, 22.11. tukaj v Avli, je po dolgi razpravi okoli 200 prisotnih izglasovalo sklep. Citeram, v sredo, 23. novembra, se blokira filozofska fakulteta. Zasede se 2 do 3 predavalnice v Kotliču. Če se bo pokazala potreba, se zaseda še kakšna predavalnica. No, to je bil zdaj tak obod, tako da se vidi, ne, da to ni prišel od nikoder in so se sem kar spomeni aktivisti predvsem. Zdaj bom pa pač nekako tudi faktografsko popisala potek same zasedbe. Moji viri so pa, moja vira sta predvsem dva. Prvi so zapisniki sej senata filozofske fakultete, razširjenega dekanovega kolegija in upravnega odbora, pač to je od vodstva. In drugi so zapisniki skupščine MSU-ja, oziroma skupščin delavnic posameznih delovnih skupin. Torej, v sredo 23.11., torej sreda kot danes, se je v zgodnih dopoldanskih urah na Aškerčevi cesti 2 zbralo večje število aktivistov gibanja 15O in Mi smo univerza z namenom osvoboditi filozofsko fakulteto. Ko je bila kritična masa zbrana, je širši javnosti kasneje najbolj poznana deleženec zasedbe Miha Kordiš. Tukaj je potrebno omeniti, da se je takrat odločilo, da noben ne bo bilo obraza gibanja, ampak potem so nekako kamere imele najrajši Miha ta. In obratno. No, kratkemu vodu. Kratkemu vodu na obrazložitvi osnovnih zahtev, ki takrat še niso bile formulirane, ki so bolj za javno in brezplačno visoko šolstvo. Je sledil odprt program, v katerem je lahko vsak prisotni povedal lastne izkušnje in svoje težave z trenutno ureditvijo visokega šolstva.
Oblikovala so se pa tudi skupine, ki so odšle po predavalnicah, v razredih, ki so bile predavanja in povedala sem študentom, kaj se dogaja in pozvala naj pridejo na zasedbo. No, po začetnem programu je v eni izmed izpovedanih učilnic, pa še tukaj na drugi strani, sledila prva skupščina. Glavna tema prva skupščina je bila, je bilo vprašanje, kakšna bo blokada. Zdravljali ste se dve možnosti. Prva je, blokada bo parcijalna, ker pomeni zasede se eno, dve, tri učilnice. Druga je bila pa, blokada bo totalna, ker pomeni pa zasede se celotno filozofsko fakulteto. No, pač potem je spet sledila večurna diskusija in na koncu je odločilo, da za prvo možnost, torej, da se zaenkrat osvobodi dve do tri predavalnice, potem pa, če bo potreba, pa še dodatne. Glavni argument proti je bil, da tudi če bi izbrali to maso študentov, ki bi vse okupirala, potem dejansko ne bi imeli toliko vsebin, da bi zapolnili te predavalnice. Na prvi skupščini sta bila prisotna tudi takratni dekan filozofske fakultete, dr. Andrej Črne in takratni rektor univerze, dr. Radovan Stanislav Pejovnik. Spet prisotnost dekana je imela velik pomen, ker je na prvi skupščini obljubil, da bo spoštoval vse sklepe skupščine in potem so bili vsi dobre volje, nekar je spet, če pogledamo zapisnik seje senata, en teden kasneje, poudaril, da nikoli ni dejal, da bo spoštoval sklepe vseh naslednjih sklicanih skupščin, kot je bilo, da je, rekel je, da bo spoštoval sklepe samo tiste skupščine, na katere je del, ne pa morda vseh naslednjih, kot je bilo razvidno, čeprav pač takrat je rekel, da bo. No, od osvoboditve naprej so skupščine potekale vsak dan, ponavadi okoli 8 ure zvečer. Temeljile so na vsebinski diskusiji in direktni demokraciji, odprte so bile pa za širšo javnost. Vstop je bil pripovedan zgolj medijam, ker se je na skupščini na drugem dnevu izglasoval sklep, da kamere ne smejo biti prisotne. Razen od antropologov, ki so takrat snemali dokumentarec. Kot mislim, da ga bodo tudi potem pokazali. Zelo kratki film. Vsak dan se je pa za medije sklicala tiskovna konferenca, na kateri je bilo podano poročilo o preteklih dejavnostih in splošnem stanju zasedbe. No, za lažje in bolj sistematično delovanje so se četrti dan izoblikovale 4 delovne skupine. Delovna skupina za vsebino, delovna skupina za koordinacijo programa, delovna skupina za informiranje in delovna skupina za logistiko. Znotraj teh skupin so bile potem pa še manjše podskupine. Glavni moment teh skupin je bil, da operativne in logistične zadeve delajo te skupine, zato da skupščina ostane več časa za vsebinske razprave. Vsak dan je v eni izmed osvobojenih učilnic potekala delavnica Zakaj zasedba. V avli FK pa je bila večino časa odprta tudi infotočka, ki je skrbela za delitev propagandnega materiala, delila je pamflete Zakaj zasedba. Hkrati so pa pač aktivisti odgovarjajo tam na vsa vprašanja študentov. Na pobudo študentov iz Aloja pa se je tudi oblikovala kmalo sodobita grafična podoba gibanja. Tekom zasedbe je v osvobojenih prostorih potekal pester izobraževalni program. Organiziranih je bilo več javnih tribun, delavnic, predavanj, branje seminarjev. To potem pač se ne bom poglabljala, ker bo potem Gabr pokazal svojo analizo. O večerih pa se je pogosto odvijal tudi kulturni program. Redno so se predvajali filmi z družbeno kritično vsebino, izvajali so se glasbeni dogodki, enkrat je bil kantavtorski večer in predavalnica 34 se je razglasila za Brechtovo čitalnico. Da bi medse pridobili več študentov, so naslednji teden aktivisti začeli prirejati tudi oddelčne skupščine. Tukaj je naprimer na oddelku za etnologijo, oddelek za etnologijo in kulturno antropologijo je že drugi dan zasedbe vse svoje prostore razglasil za osvobojeno ozemlje, sta na njem izvedena predavanja pa so bila priznana kot študijska obveznost. Odziv oddelka za klasično filologijo je bil ravno obraten, saj se je po poročanju udeležencev na njihovi skupščini zaradi ideoloških razhajanj mnogih profesorjev z gibanjem o zasedbi sploh ni moglo govoriti.
na potem oddelek za filozofijo in oddelek za slavistiko, sta se na odlično skupščino odzvala pozitivno, glede na zapisnike skupščin, pa je bila tudi udeležba profesorjev zelo pač nadpovprečna. Podobno je bilo na oddelku za pedagogiko in andragogiko, kjer so se angažirani študentje pač še dodatno angažirali in priredili kar dve skupščine in okroglo mizo ali se z naslovom ali se nas to res ne tiče. No, potem kasneje so se skupščine predstavljale tudi na ostale fakultete. Bila je ena na pedagoški fakulteti, na fakulteti za socialno delo ter na fakulteti za družbene vede. Gibanje MASU pa se je tekom zasedbe povezalo tudi z nestrankarskimi organizacijami. Med drugim so se sestali s predstavniki sindikalistov Luke Koper in kasneje s sindikatom vzgoja, izobraževanja, znanosti in kulture Slovenije. Na začetku decembra so se predstavniki zasedbe skupaj z predstavniki ŠOS-a so te svoje stališča predstavili tudi na seji Sveta vlade Republike Slovenije za študentske vprašanja. Na začetku so predstavniki iz ministrstva aktiviste pozdravili in jih pač sprejeli, ampak kmalo zatem, pa spet glede na zapisnik, so se med njimi začeli stresati očitki. Naprimer, ko so predstavili svoj vidik oziroma ko so izpostavili aktivisti problem financiranja, so dobili odgovor, čas je polna negotovosti za vse, ne samo za študente. Ali pa komentar na problematiko študentskega dela je bil, vsi vemo, da je boljše biti študent kot zaposlen. No, pa še meni najbolj zanimiv je bil takrat komentar gospoda Svetlika, takratni minister za delo, družino in socialne zadeve, ki je rekel, vidim ne zahteve nobenih obljub. Tako da nikoli ni povedal, kaj bi mogli protestniki obljubiti vladi za kvalitetno, brezplačno, samo dostopno visoko šolstvo. Ampak če si zdaj pogledamo na hitro, kaj so te nemogoče zahteve brez obljub, čisto na kratko, prva zahteva je bila za javno in brezplačno visoko šolstvo. Zdaj pač kar citiram iz resolucije, ki je nastala tekom zasedbe. Prizadevamo si za odpravo vseh plačljivih, samoplačniških oblik študija na javni univerzi. Pri tem pa ne dovolimo, da bi, prvič, odprava plačljivih oblik študija postala izgovor za omejevanje dostopnosti študija, naprimer za zmanjševanje razpisnih mest, in drugič, odprava plačljivih oblik študija služila kot izgovor za poslabšanje položaja univerzitetnih delavcev. Naprimer, povečevanje števila študentov na pedagoga, povečevanje dela za negotovih oblik zaposlitve, oziroma dela na podlagi pogodb civilnega prava z nižjimi dohodki. Pravim, ta prva zahteva se konkretizirala proti zvišanju v obliki zahteve, naj umaknejo to 30% zvišanje šolnine na doktorskem študiju, ko so jih takrat uvedli. Druga zahteva, proti bolonski reformi za kvaliteten študij. No, v tej zahtevi so aktivisti upozorili na nesmiselnost vajanja in ohranjanja bolonske prenove v visokem šolstvu in tako na vodstvo FF, kot na širšo javnost, večkrat poslovili zahtevo po akademski svobodi, zvišanju akademskih standardov, koncu obvezne prisotnosti na predavanjih, demokratizaciji študijskega procesa in pravice od organiziranega izobraževanja. Kot konkreten predlog, na proti bolonski reformi, se je pa takrat izoblikovala ideja samoupravnega študija. Takrat tudi ta profesor Močnik dal svoj že akreditiran predmet za to, da se izvaja na ta način, čeprav mislim, da to ne uspelo. Ja, sem vem, da ne uspelo. Tretja zahteva, spremembe zaposlitvene politike. Citiram, inicijativa Nismo univerza se zavzema za odpravo prekarnih zaposlitev in zahteva redna delovna mesta za zaposlene v visokem šolstvu. V tistih redkih primerih, ko strokovnjaki poleg svojega rednega dela iz različnih razlogov učijo še na fakulteti oziroma še na kakih drugih fakulteti kot zunanji honorarni sodelavci, pa naj bo njihovo delo primerno vrednoteno. Torej, pač
tukaj se je šlo predvsem za zaposlitveno politiko in kritizacijo celotne institucije. Ker pa pomembno je, da so tukaj vpletli noter tudi te varnostnike. Pač ni se šlo samo za akademsko osebje, ampak se je šlo tudi za zaposlitev varnostnikov na filozofski fakulteti, ki so jih takrat v bistvu outsourcali in potem so se nekako zavzemali za to, da bi jih zaposlili direkt na faksu. In še zadnja zahteva po avtonomnem študentskem prostoru. Spet, kot pravi, v času zasedbe spisana resolucija o avtonomnem prostoru, mislim, da te resolucije drugače niso nikjer dostopne. Če se namotam, bile so na tej spletni strani, ampak potem jih nisem več. Vlogo ne hočeš. Vlogo. No. Vlog je še dostopne. Aha, no, to se preberete, ampak na kratko. Zahtevan je avtonomni prostor, ne bi bil prostor druženja in mišljenja na FF-ju, ki je namenjen študentom in študentkam, ostalim zaposlenim ter splošni javnosti. Avtonomni prostor je prostor, kjer bi se proizvajalo družbeno-kritične razprave in ostale vsebine, za katere se v rednem učnem programu, ni časa ali pa v njem niso zaželjeni. Prostor ne bi bil odprt 24 ur na dan, in bi kot tak tudi mogoče lažje sodelovanje med različnimi društvi in s tem krepil različne smeri na filozofski fakulteti. Zdaj pa sem še za konec bi hitro predstavila odnos samega gibanja z ostalimi študenti in z vodstvom ter probleme oziroma težave, ki so potrebovale k propadu same zasedbe. No, če najprej pogledamo odnos z vodstvom. Odnos z vodstvom še najbolj ponazarjata dve izjavi dekana, ki jo lahko najdemo v zapisniku 28. redne seje senata filozofske fakultete, v 16.11.2011. Prva. Po besedi dekana filozofska fakulteta ne potrebuje nobene osvoboditve, kot tudi ni nikogar pustila, da jo osvobodi. In druga. Stališče vodstva filozofske fakultete je, da filozofska fakulteta svoje poslanstvo lahko upravlja in ne želi, da je le to moteno. Tako da pač, če z tega razveramo, da se njihovo stališče je bilo, da prvič zasedba je nepotrebna in drugič, ne samo, da je nepotrebna, celo škodljiva je, ker moti poslanstvo fakultete. Čeprav pač nikoli spet ni bilo izrečeno, kaj naj bi to poslanstvo bilo. Je pa dekan do konca ohranil to stališče, da se je na razširjenem kolegiju dekana zahvalil vsem prisotnim, ki so konstruktivno pripomogli k zaključku zasedbe. To je bilo očitno s tem poslanstvo FF-ja rešeno. No, edina zahteva, ki sta jo tako dekan in kot rektor univerze tekom zasedbe v celoti podprla in pač stala za njo, je bila pa zahteva po zadostnem financiranju javnih univerz. Pač je bil en zahtevnik. No, odnos z profesori in ostalimi študenti je bil približno podoben. V času zasedbe je bilo iz osvobojenih predavalnic uspešno predstavljenih le okoli 30% vseh izvajanih predavanj, kar je zbudilo veliko nezadovoljstva med tistimi profesori, ki bi mogli imeti predavanja in jih potem niso mogli biti. Ker pač stališče večina profesorjev je bilo to, da vsi načeloma sicer pod zasedbo podpirajo, ampak nočejo, da so kratene pravice njihovih študentov. Te pravice najprej bi bile, da poslušajo predavanja in upravljajo seminarje. Študenti so imeli pač zelo podoben odnos. V prvih dneh osvoboditve se je sicer sami zasedbi pridružilo ogromno študentov, nekaj 100, vendar pa je začela številka že proti koncu prvega tedna strmo padati, čez čas je pa ratala porazno majhna. No in pa ne le, da ostali študenti niso sodelovali na zasedbi, večkrat, oziroma v splošno me sploh niso imali resno in ironično, tista zahteva, ki je požela največ posmeha, je bila štipendija za vse. Pač proti te, to se zdaj vsem zdelo zelo pač, ne. Ok, zdaj še konec. Zasedba filozofske fakultete se je po dveh mesecih končala, točno 23.1.2012. Kljub dvomesečnim trudom zasedbenikov so novinarji odšli, pogajalska moč je upadla, vodstvo pa
postala popolnoma neodzivna, čeprav je bila dosti neodzivna tudi prej. Motivacija je upadla tudi predvsem zato, oziroma tudi zaradi tega, ker je se bližal izpitno obdobje in takrat, čeprav so bili tudi eni zelo predani zasedbi, še vse večina ljudi ni hotela zaradi tega fast faksa oziroma letnika. Tako da takrat je bilo izpitno obdobje in so imeli vsi ogromno kritika dela. Torej, skupščina je dne, zadnja skupščina, dne 19.1.2012 je sklenila, da zasedbo prekine. Torej, prekine spanje na filozofski fakulteti, iz osvobojenih prostorov odnese vam nanesene predmete in predavalnica vrne v stanje, ki naj bi omogočilo izvajanje študijskega procesa. Torej, zdaj pa še glavne organizacijske težave oziroma nekak par istočnik, zakaj je po moji interpretaciji zasedba propadla. Imam pač tri glavne težave. Prva, organizacijske težave. Zasedba je nastala tako rekoč čez noč. Zanjo ni bilo ustreznih organizacijskih priprav ali vnaprej narejenega obstaj okvirnega načrta delovanja. Tudi same zahteve niso bile oblikovane naprej, ker je bila slaba stvar zaradi tega, ker se je aktiviste večkrat obtožilo, da niti sami ne vejo, kaj hočejo oziroma da so popolnoma zmedeni. Ker je bilo do ene mere sicer res, ampak sama želja je bila, oziroma bilo je načrtno narejeno tako, da so te zahteve se konkretizirale tekom skupščin, torej na nek demokratičen način. Poleg tega, če kaj preberem drugo organizacijsko težavo iz zapisnika naslovuja, ko sem naredil to samo kritiko, delovanje zasedbe je netransparentno. Nihče ne ve, kaj to dela, kje smo z zahtevami in kaj se sploh dogaja. Torej, strukturno ogrodje gibanja se je preko delovnih skupin sicer vzpostavilo, vendar je bilo načrto oziroma konsistentno delovanje težko ohraniti. Veliko dela je bilo upravljenega v naglici in v sodelovanju manjše skupine ljudi. Ni bilo jasnega pregleda nad tem, kaj se je že naredilo, kaj se še ni, kdo je kaj naredil. In potem kot rešitev so bili predlagani Google Docsi, pač te Googlevi dokumenti. Problem je bil s tem, da to je bila takrat še relativno nova stvar in večina ljudi tega sploh ni poznala. Nekateri so bili načrtno oziroma a priori proti temu, da pač tega se ne grejo. Tako da pač kljub trudom nekaterih pač ni delovalo. Je pa res, da zaradi teh Googlevih dokumentov se je tudi večina teh zapisnikov in večina gradiva, ki je nastala, ohranila. Tako da, če to hočemo, lahko delim, imam še vedno na mailu. No, druga glavna težava, ki je sicer povezana s prvo, je centralizacija dela. Kot vidimo na zapisniku ene izmed skupščin, nasluja, citiram, stanje duha je slabo, čeprav je program ogromno. Težava je v notranji motivaciji aktivnih udeležencev je večino časa manj kot 10. Že cel teden je skupščina 20 ali manj ljudi. Torej, po načelu direktne demokracije se je na vsakodnevnih skupščinah delegiralo poslance in razdeljevalo razne zadolžitve, pisanje tekstov, pač razne organizacije dogodkov. Te funkcije naj bi se ves čas razdeljevale. Vendar, kljub stalnemu pozivu k aktivni udeležbi, je bilo ljudi čedalje manj. Delo je padalo na ene iste posameznike, ki so pisanju zahtev in organizaciji programa namenili večino od svojega časa. Posledica tega je bila tudi, da, citiram, mesto zapisnik, mehanizem samokritike ni zares deloval. Dejstvo, da obstaja delovno bistveno bolj obremenjen center zasedbe, je povzročilo, da se ta center ni ravno najbolj strpno odzval na zunanje pripombe, kritike, pomisleke. No in glede centralizacije dela mogoče še en, tudi iz te samo kritike sestanka, še en citat. Težko se je bilo vključiti. Ni bilo vajanja tistih, ki niso bili zraven od začetka. Pravila in običaji, ki so bili nekaterim samoumevni, so bili drugim čudaški. No, pač tukaj temu čudaškim opravilom je potrovalo dejstvo, da so bili že vse neke ne-mainstream skupine, ki so nekako imeli svoj smisel za humor in neke svoje navade.
potem še tretji kriterij, ki jaz mislim, da je najpomembnejši, pač oziroma tretji problem, ta, da preprosto ni bilo ljudi. In jaz mislim, zdaj pač, če zaključim, ne, da je glavna napaka aktivistov MSU je bila v tem, da so nekako iluzorno pričakovali oziroma verjeli, da je treba prostor kritične razprave na visokošolskih institucijah samo odpreti in potem bodo množice študentov prišle in spregovorile. No, to se dejansko ni zgodilo. Teh ljudi ni bilo, sicer so bile tudi organizacijske težave, centralizacija dela, bla, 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 ampak tudi mislim, da če dejansko, če bi to vse porihtali, na konc dneva ni bilo dosti ljudi. Zakaj ni bilo dosti ljudi, to pač ne vemo, nišče ne ve, po moje, ampak do tega ni prišlo. Če pogledamo zdaj skupiček, izpolnjena ni bila nobena zahteva in zasedbe, spisanih resolucij ni nišče upošteval, prostor za nadaljna pogajanja je izginil, novih podpornikov in podpornic pa gibanje ni prodobilo, kvečje mu je izgubilo nekaj starih. No je se pa zgodili nekaj, iz tega spodletelega poskusa odprimo prostor, se je porodila ideja, da pač ne potrebujemo tega odprtega prostora, temveč neko stalno angažiranje študentov, sistematično izobraževanje in tako je nastala Iskra, torej pa pač koncepta za manj.